Glavnom, gledali smo si Blade Runner, ja, torej v slovenščini Iztrebljevalca, ki je, če nič drugega, pač vizualno res izjemen film. In tudi na vizualno se opira veliko pač analiz tega, tako da če za začetek pač se malo pomaknemo v ta zamegljeni svet Los Angelesa 2019. Tu je primarno postmodernistična estetika, ki jo z besedami pastiš in shizofrenija opisuje v svojih delih Frederick Jameson. Jaz sem sicer prebrala malo krajšo in bolj Blade Runnersko usmerjeno razpravo od Giuliane Bruno. Pri postmodernizmu in pač pri arhitekturi v postmodernizmu, torej v Blade Runnerju, gre predvsem za to, da pač, dober, da razložim pojem pastiš, gre za to, da so nametane razne stvari, ki nimajo več enakih pomenov, kot so jih nekoč imele. Se pravi, ne vem, imamo te Tyrellovo piramido, ki je v bistvu nek egiptovski kajna simbol, pa potem, ne vem, Deckard živi v, kar zgleda tak star majovski tempel. In pač ja, tega je res velik, ne. Mislim, da bom zdaj le malo preskočila, ker sem res se zatikam. Lahko me pa pol, kaj vprašate, pa bo po moje veliko boljš. Res, res, sorry. Pač kako se zdaj temelji postmodernizma in postindustrijske kulture, ki jo lahko vidimo, pač vizualno prenesejo na samo zgodbo filma. To je tukaj ta problem, ne. Replikanti na primer se zelo zanašajo na fotografije, ki jih imajo. Fotografije so pač te trenutki v času, se pravi, sami po sebi nimajo pomena, ampak za njih jih imajo. Tukaj gre za Jamesonovo shizofrenijo, zaradi tega, ker replikanti predstavljajo to shizofrenijo. Shizofrenija je tukaj po Lacanu, pomeni to, da sebe, torej jaz, ne obstaja skozi čas. In replikantje pač nimajo preteklosti in nimajo prihodnosti. Lahko živijo samo v sedanjosti in zaradi tega so pač omejeni samo na stvari, ki jih doživljajo v tem trenutku. Zaradi tega tudi nikoli ne morejo postati pač pravi del družbe. In zaradi tega se opirajo na fotografije, ki so edini način, s katerim si lahko pridobijo preteklost. Pač mislim, kot smo videli, pač pride, Rachel pride potem, ko je Deckard pove, da da je replikant pride k njemu domov in reče, but here's a picture of me and my mother. Pač s tem si poskušajo ustvariti preteklost, zaradi tega, ker samo s preteklostjo lahko imajo prihodnost. Tudi Leon je zelo obseden s svojimi fotografijami, oziroma več fotografije so prisotne povsod. Tudi v Deckardovem stanovanju. Razen seveda Roy pa je pač poseben kot replikant, kar bomo še opisali naprej. Ker se pač noče osredotočiti na pač preteklost, ki je ne more dobiti in noče živeti v sedanjosti, v kateri noče živeti, ampak si želi pač samo te prihodnosti. Ampak dobro, bom raje šla na malo bolj strukturirano predavanje, mislim, del predavanja, ki sem ga pač hotela imeti predvsem zaradi tega, ker je bil cikl naslovljen k političnemu v znanstveni fantastiki in
Tako da bi rada v bistvu prikazala Blade Runner kot film o prebujanju razredne zavesti. Blade Runner je, mislim, večina filmov o androidih in umetni inteligenci se osredotoča na razliko med človekom in androidom. Tukaj, mislim, pač kaj je človek, kaj je tisto, kar dela človeka. Medtem, ko pa pač pri Blade Runnerju je pa že samo to, kar v znanstveni fantastiki ponavadi dojemamo kot človeško, pač pove se že na začetku, da androidi, torej replikanti, imajo čustva, ampak ravno zaradi tega jim pač tamo samo 4 leta življenja, da jih ne morejo do konca razviti, zaradi tega, ker potem bi se razvili v vrsto, ki bi bila enakovredna ali celo boljša od nas. Pač, če bi oni razvili čustva, bi razvili tudi sodelovanje, ker se pač zgodi s to skupino Nexus 6, ki pač pride na zemljo. In pač ravno v tem je problem njihovega prihoda in nasplošno njihovega življenja, da pač so prikazani v družbi kot nekaj manj vrednega, zato se jih tudi ima za sužnje. Pač to so pač popolnoma sužnje lastniški odnos inteligentnih, čustvenih oseb, mislim, replikantov. In če pač si to priznamo, tega kot ljudje ne moremo sprejeti. Zaradi tega pač se v svetu Blade Runnerja pač res ta Reelova korporacija trudi delati robote, replikante, ki bi bili tako dobri ali boljši, pač more human than human, hkrati pa more pač ohranjati to razliko med človeškim in pač replikanti, da jih pač lahko še izkoriščamo naprej. Zaradi tega v bistvu film ne poudarja toliko, mislim, sploh ne more poudarjati razlike, ker v resnici je ni. Razlika je samo v tem, da njim damo 4 leta življenja, da ne morejo razviti takih čustvenih odzivov in odnosov, kot jih imamo mi. Zato, ker je pač v bistvu pri filmu vprašanje iskanja identitete. Vsi izmed replikantov, mislim, glavni likino, torej Roy in Rachel, ne vsi, torej 2 izmed replikantov, jasno išče ta svojo identiteto in prav tako jo išče tudi Deckard. Najdejo jo pa pač vsi 3 na različne načine. Se pravi pač Rachel, bom začela pri njej, ker najbolj vrže iztira Deckarda, je to, da ne ve, kaj je potem, ko pač jo postavi pred Voight-Kampfov test in ugotovi, da je replikant, pač vpraša Tyrella, how can it not know what it is? In to ga v bistvu pri njej na začetku najbolj odbija. Kako lahko nekaj misli, da je človek? Kajti, če pač nima nekdo to lažno zavest o sebi, potem ne more delovati na način, na katerega bi moral delovati. In Rachel ne deluje kot replikant. Rachel je v odnosu do sveta, ima pač tak odnos, kot bi ga imela, če bi bila človek. Ker je, mislim, zaljubi se, to je, se pravi, to je po njihovo aparat, ki se potem zaljubi v človeka samo zaradi tega, ker sama misli, da je človek. Se pravi, njena čustva in njeni odnosi z vsem ostalim v življenju so napačni zaradi tega, ker je razumevanje njene identitete v osnovi napačno. Ko pač je Deckard, mislim Deckard, ko zve, da je replikant, se tako podre njena celotna identiteta, ki jo je imela zgrajeno, ki se je še vedno želijo oklepati, kot sem pač prej omenila, s fotografijo. In potem, ko se je ne more oklepati s fotografijo, se je oklene s tem, da pobegne od Tyrella, ampak še vedno išče to človeško. Mislim, ona se še vedno ima za pripadnika človeške rase.
Ker v tem času, ko pobegne od TRL-a, dobi enak status kot pač prebegli androidi replikanti. In v tem trenutku bi ona morala dobiti oziroma prijeti nekako v to zavest razredne pripadnosti ostalim prebežnikom, ampak tega ne stori, temveč stori ravno obratno. Ubije Leona in s tem reši življenje Deckardu in s tem pač potem vstopi še v intimen odnos z njim. S čimer seveda prestopi mejo med biti na osnovi oglika in biti na osnovi silikona oziroma silicija. Roj na drugi strani je v bistvu Rachelin antipol. On kot najstarejši in najpametnejši izmed replikantov je njihov vodja in je tudi pač replikant, ki je najbolje izostril svoja čustva in pripadnost. In v resnici postane revolucionar. On predstavlja, on in s tem ostali replikante predstavljajo v resnici delavski razred. In s tem, ko se pač dvignejo nad to, da jih nadzorujejo, je v resnici to upor oziroma revolucija proletariata. Roj večkrat pokaže, kako drugačen je od ostalih replikantov in od ljudi. Predvsem to zanašanje na fotografije, ki jih ostali imajo v iskanju s pomočjo preteklosti, da bi s pomočjo preteklosti stabilizirali sedanjost. Roj noče tega, Roj hoče kot nek nadčlovek dobiti več življenja, več časa in si ustvariti prihodnost. On tudi ne podleže pač moči Tyrellove koncije, ko končno najde svojega stvaritelja in ga prosi za več življenja in Tyrell potem mu pač reče, da mu lahko podari nekaj modifikacij in ga zavrne in simbolično pač mu beseda, gouging the eyes, s tem, da pač se upre temu, da bi bil oidipovska figura, ampak naredi ravno obratno, se prav svojega očeta oslepi in potem sprejme, je primoran sicer, ampak sprejme svojo smrtnost. Deckard je pa v resnici še najzanimivejši, kar se tiče na tej poti k iskanju identitete. Ker na začetku mi doživljamo Deckarda kot profesionalca, kot profesionalnega istrebljevalca. Vendar na začetku to ni. Na začetku je Deckard brez statusa. Pač končal je s to službo, ravno zaradi nekih etičnih načel, ki jih je gojil do ubijanja. Pač ni več prenesel tega ubijanja in potem, ko je zopet upleten v to službo, ko mora zopet početi te stvari, lahko počasi sledimo njegovemu napredku, kako se vedno bolj identificira s svojimi žrtvami. Pač, ko sreča Rachel, je popolnoma indiferenten, oziroma se mi zdi, da se mu tako celo malo gnusi na začetku, ampak potem, ko sledi, prvo se zgodi, ko Rachel pove ostro, ko ji pač pokaže, da je replikant, da so njeni spomini, lažni spomini in s tem njena zavest o tem, kdo je lažna. Takrat prvič začutimo, da čuti neko empatijo. Potem se to nadaljuje pač z upokojitvijo Zore. Kot v šoku pač gre do stojnice, da bi si kupil steklenico alkohola in se pomeril. Mislim, tudi Rachel potem razlaga pač I always get the shakes, it's a part of the job.
potem seveda tukaj se še ne zgodi ta preobrat, pač spi z Rachel oziroma si jo podredi, ker je nekako tudi nek simbolni obrat, zaradi tega, ker ga ona nekako razoroži s tem, da mu reši življenje, se pravi si mora on dobiti nazaj svojo moškost in si jo podrediti, ona pa hkrati rabi to podrejenost, ker s tem ohranja svojo identiteto kot ženska v človeški družbi. Do konca filma pa v resnici Deckardovo omahovanje med tem, da bi pač bil bolj empatičen oziroma, da bi se lahko identificiral kot svoj plen, se pravi kot, kot replikanti, ki naj bi predstavljali delovski razred, izhaja iz tega, da je razpet v svoji službi kot profesionalec. Med tem, da mora svoje profesionalne storitve prodajati nekomu, ki mu plačuje, in ta, ki plačuje, je vedno tisti, ki ima glavno besedo, zakaj se te storitve uporabljajo. Se pravi, kapital ima vedno v rokah človeka, ki ga zaposluje. Medtem ko pa profesionalni kodeks seveda narekuje, da pač kot strokovni delavec si vedno objektiven in oddaljen od tega kot policist, na primer ne moreš biti ne moreš delati v prid nekomu, ki ima denar, ampak v tem primeru pač Deckard mora. Kot v bistvu tudi vidimo na začetku filma, ko mu Brian reče "You're either a cop or a little man." In potem Deckard odgovori "I have no choice." In Brian ponovi "No choice." V resnici pač je v postindustrialnem svetu v Los Angelesu 2019 ali si the little people, se pravi, kot je bilo prevedeno slovenščino, so drga, ali pa pač se podrediš kapitalu. Tukaj potem pač tudi mal pride ta mističen konec, ali je Deckard replikant ali ne, ni tako zelo pomembno, zaradi tega, ker na koncu Deckard ugotovi, da karkoli je, replikant ali človek, je še vedno pač bitje, ki ga nadzoruje Tyrellova korporacija oziroma kapital. Brez neke, ne more pač uveljavljati neke lastne svobode. In takrat šele se dokončno odpove svoje identiteti kot iztrebljevalec in pobegne z Rachel v neznano. Mislim, da bom tukaj počasi zaključila, imam še nekih zanimivih zgodb o falusu in kako si ga podajajo, kdo ga kdaj ima in zakaj je to pomembno. Pač vizualna simbolika je bila res tisto, kar me je ujelo, ne? Ampak pač kar se je poznalo na začetku predavanja, da je res ne znam ubesediti tako dobro, kot je pač ubesedena vizualno. Ja, tako da gremo raje na kakšno diskusijo ali pa pivo. Ima kdo kakšno vprašanje ali misel? Ja, ful budasno. Kaj s tem sem urobom pravzaprav? Mislim, tudi kao dokazanje aplikanca, a je bil kakšno lepce zgodba? Zakaj ne bi? Mislim, mislim, zgodba samoroga je to, če sem jaz prav razumela, je prvi pisec, tekstopisec bil absolutno proti, da bi Deckard bil replikant, prav tako Harrison Ford, medtem ko Ridley Scott je pa od začetka nekako imel idejo, ne, da če se že gremo noir, v noarju se velikrat zgodi, da je pač tisti, ki ga loviš, da si to v resnici sam. In zato pa tudi prihaja do tega. Samorok je pa tam zaradi tega, ker v tem svetu 2019 v bistvu prava narava in prave živali ne obstajajo. Se pravi, zakaj ne samorok? Sej nič več ni resnično.
Hkrati pa pač ja, ne vem, še tak lep primer nečesa, tvoje sanje oziroma tvoji spomini niso resnični, ker so samo rok. To mi gre boljš, gremo še. Torej, falus. Ne vem, koliko časa sem govorila, ampak po mojem imamo čas še za falus. Ne, v resnici je to samo ta, pač, veliko se govori tukaj o ojdipovskem popotovanju, ki ga imajo tako replikante kot Deckard. In potem je pač ta odnos, ki ga imamo, pač patriarhalen moški-ženski odnos, prav ženska je submisivna, pokorna, moški je pa pač tisti, ki je močen, ne? In to je dober odnos. To imata potem Deckard in Rachel, medtem ko pa to, kar imata Pris in Roy, ki je enakovreden, vsaj seksualno, to pa pač ni dober in zato umreta. Kar se pa tiče falusa, ne, pač Deckard je zato more biti ta falični simbol, ki nadvladuje Rachel, zato da lahko potem skupaj pobegneta. Je pač neko, pištola je seveda falični simbol, se pravi on s tem faličnim simbolom ubije Zoro, potem ga v bistvu raz moškosti, malo pomoči, ga kastrira ga, hvala, kastrira ga Rachel, ki ubije Leona namesto njega, zato jo mora takoj nadvladati in v tistem prisiljenem seksualnem aktu to tudi naredi, ampak potem se pa takoj bori z Pris, ki ga seveda najbolje kastrira s tem, da v nekem trenutku je njegova glava med njenimi stegni. In potem ga še dodatno kastrira Roy, ki mu zlomi prste, na katerih, mislim, ki držijo pištolo. In potem ga še vpraša, can you get it up? In na koncu mu še reši življenje in pač nasplošno Roy je kar očitno glavni falus tega filma. Hvala.